prav lepo pozdravljeni. Prejšnjo soboto je podjetje Kumplast javnosti odprlo svoje nove prostore na Lokah pri Zagorju. Na prireditvi se je zbralo tudi veliko lokalnih visokih gostov, partnerjev ter kupcev Kumplasta iz Slovenije in tujine. Zbrane je najprej nagovoril Jože Ule, ki je do pred kratkim vodil podjetje. Spomnil je na zgodovino podjetja in se zahvalil vsem, ki so pripomogli k uspešni selitvi. Med drugim se je zahvalil tudi podjetju EVJ, ki se je izkazalo z dobrimi medsosedskimi odnosi. Za 5-letno oprostitev nadomestila za stavbno zemljišče se je zahvalil županu občine Zagorje ob Savi Matjažu Švaganu. Ta je podjetju zatem podelil županovo priznanje. Sledil je nagovor novega direktorja Jureta Uleta. Kot je bilo že rečeno, podjetje Kumplast deluje že 28 let. Slišali ste, kaj delamo. Na naše prostore pa se boste kasneje tudi ogledali. Smo družinsko podjetje, kar pomeni, da vrednote, kot so pogum, vztrajnost in izvirnost, živimo. Ko se je vse skupaj začelo v letu 86, sta bila moja starša Marinka in Jože Ule brez pravega znanja in izkušenj. Niti približno nista vedela, kaj jo čaka. Treba je bilo uporabiti pogum in vztrajnost in uspelo jim je. Ob te priložnosti vam izrekam iskreno zahvalo. Predlagam, da nagradimo za pravo. V proizvodni proces sta že zgodaj pritegnila tudi mene. Uspešno smo se učili, rasli smo. Iz delavnice je zrastel obrat. Potem je prišla kriza. Napeli smo vse sile in ustrajali. Naučili smo se, da lahko v sodobnem, hitro spreminjajočem se svetu preživijo samo posebni, tisti, ki se znajo prilagoditi, tisti, ki znajo iskati rešitve, tisti, ki so inovativni. Poiskali smo nove priložnosti izven naših meja. Naredili smo nove proizvode in ta proces se še vedno nadaljuje. Krizo še vedno živimo, zato so naše prizadevanja vedno usmerjena k novim ciljem in zadovoljevanju naših kupcev. V vseh teh letih smo postopoma pridobivali nove sodelavce, tako zaposlene kot zunanje. Verjamem, da smo z zaposlenimi ter sodelavci njihovimi znanji in ustvarjalnostjo sposobni, da v vsakem trenutku upravičemo zaupanje naših kupcev. Zadovoljen kupec je najboljši kupec. Zato sta zagotavljanje ustrezne kvalitete proizvodov in iskanje novih proizvodnih programov prioritetni nalogi v vseh naših načrtih. Zahvala tudi vsem poslovnim partnerjem, ki verjamejo v naše inovativnost in kakovost. Hvala tudi lokalnim organom in sokrajanom, ki nas podpirate v naših prizadevanjih. Po številu zaposlenih sodimo med majhna podjetja, zato ni pomembno, da nekdo nekaj dela, temveč kdo, kaj in kako dela. Iskrena hvala vam, sodelavci in sodelavke. Brez vas in vašega prispevka ne bi bilo tako, kot je. Zavedam se, da vedno prispevate po svojih najboljših močeh, pa vendarle vedno je lahko še boljše. V Kumplastu cenimo pripaznost sodelavcem v našem podjetju, zato smo se odločili ob te priložnosti podeliti priznanja za dolgoletno uspešno delo ter za dosežene rezultate na področju kvalitete izdelkov. Potem sta Jože in Jure Ule s pomočjo 6-letnega Jana Uleta podelila omenjena priznanja. Sodelavci so se nato z zahvalami in darili spomnili obeh direktorjev. Benjamin Ule je nato ob nagovoru podelil še priznanja gostišča Kum. Predstavnika območne obrtno-podjetniške zbornice Zagorje sta vsem članom družinskega podjetja čestitela in jim zaželela uspešno poslovanje. Čestitali so jim še predsednik obrtno-podjetniške zbornice Slovenije Branko Meh, predsednik krajevne skupnosti Kisavec Loke Marjan Kovač ter poslovna partnerica podjetja iz Rusije. Delavci gostišča Kum so nato Jožetu Uletu poklonili arhivsko vino Merlo, ki je kot podjetje staro 28 let. Sledil je sklepni del uradne prireditve, blagoslov novih prostorov. Obred je vodil loški župnik Janez Mrak v spremstvu nekdanjega zagorskega župnika Matjaža Križnarja. Zatem so se obiskovalci lahko v manjših skupinah sprehodili skozi hale, se okrepčali ob stojnicah ali ob dobrotah, ki jih je pripravilo gostišče Kum. Po uradnem delu smo Jožeta Uleta povprašali o novi investiciji. Investicija zajema cirka 2 milijona evrov.
investicijskih sredstev s selitvijo z adaptacijo in nakupno vrednostjo ter ostalimi stroški, ki nastajajo v zvezi s samim premikom, inštalacijami in tako dalje. In kaj ta širitev pomeni, oziroma povečanje poslovanja pomeni za vas osebno? Za mene osebno pomeni en rast, en prestop na en nivo više, predvsem pa prispevek še večji konkurenčnosti trga, ker trg je vsak dan bolj zahteven. Mi smo imeli velike težave na stari lokaciji za skladiščenje. Tu je skladišča zaenkrat dovolj, ker proces proizvodnje je takšen, da izdelki nastajajo po več dni. Kupec pa hoče izdelek jutri. V tem trenutku pripravljamo kolekcijo naših izdelkov, da jih bodo kupci lahko dobili v roku 24 ur. In koliko je zaposlenih v tem obratu? Trenutno imamo zaposlenih okoli 30-35, nekaj je zunanjih sodelavcev, nekaj je redno zaposlenih. Slišali smo iz nagovora, da veliko izvozite v tujino. Imate tudi poslovne partnerje tam in to predstavlja kar velik del vašega poslovanja. Izvoz nam pomeni nekako 75% realizacije, 25% je ostalo še doma. Pred parimi leti so bili ti podatki obratni. Mi smo pač se s tujino povezali, potrudili, obiskujemo sejme in probamo tržiti te naše produkte. Naj omenim, da smo dosti produktov gre v Rusijo in ostale države vzhodne Evrope. V zadnjem času smo pridobili tudi naklonjenost velikega proizvajalca pohištva v Ikeje in v Ikejo gre kar nekaj naše robe v zadnjem času. Kako vas je sprejela lokalna skupnost tukaj iz Kisovca? No, jaz sem zelo vesel in se moram zahvaliti. Lokalna skupnost nas je zelo dobro sprejela. Zlasti predsednik krajevne skupnosti, ker pač če prideš čeprav v nek drug kraj, se pač moraš prilagajati zadevami. Mi smo se prilagajamo in se bomo prilagajali. Vse prebivalce Kisovca in Log sproti obveščali o rezultatih hrupa in ostalih zadevah. To, kar je pogosto vprašanje, naj jih ne skrbi. Vrata so tudi vedno odprta in vsak moment, če komu kdaj ne bo kaj jasno, me lahko pokliče. Ob izteku dveh večjih razvojnih projektov, ki jo izvaja Regionalni center za razvoj, so v petek 19. septembra na novinarski konferenci najprej predstavili rezultate projekta Vse drugače, vse krasne na kmete v Zasavje, ki pospešuje razvoj podeželskega turizma v Zasavju. Projekt je težak 136.744,14 evrov, od katerih je 60% sredstev v sklopu LIDER programa prispeval Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja. Konferenco sta vodila Nataša Jerman-Rajh in Dejan Zupanc, ki smo ga zaprosili za nekaj besed o uspešnosti projekta. Danes ste nam predstavili vaš projekt Vse drugačne, vse tri krasne, jaz sem dodala tri še, ki se končuje zdaj koncem meseca. Kakšna je vaša ocena tega projekta? Ta projekt se zaključuje in res ste fajn povedali, ker ste rekli, da vse tri krasne, ker se je projekt izvajal v vseh treh zasavskih občinah. S projektom smo zelo zadovoljni. Glede na to, da je bil precej obsežen po partnerjih, glede na število partnerjev in pa glede na število nekaterih investicij v prvi fazi,
in pa določenih promocijskih večjih dogodkih. V drugi se nam zdi, da smo kar fajn spalali, zaključujemo ga. So pa vmes so neke težave nastale, ki smo jih zdaj tudi dokončno rešili s pomočjo LASA in pa Ministrstva za kmetijstvo in okolje. Torej izkušnje, ki bodo pomagale za naprej v nadgrajevanju tega? Ja, mi imamo že dosti načrtov tudi za naprej. Druga faza, recimo naslednji projekt bi bil obnova kmetij, tako da bojo lahko imele, da bi mogoče v enem projektu se izboljšale namestitvene zmogljivosti, ker so tudi same kmetije, ki so bile v razširjeni zbor projekta vključene, so tudi same to povedale. In bomo iskali rešitve, da jim lahko tako pomagamo preko takšnih razpisov. Pa imate mogoče informacijo, se je povpraševanje in obisk teh kmetij tudi sicer poboljšal? Izboljšal se je že v samem izvajanju projekta, ker so same kmetije tudi to potrdile. Se pa zdaj nekaj dogovarjamo oziroma iščemo rešitve, da bi pa še dodatna sredstva nekje zagotovili za dodatno promocijo, tako da bi še več nekih dogodkov naredili in spromovirali tudi vse te kmetije oziroma njihovo ponudbo. Ne. Torej nadaljujemo, čeprav je projekt končan. Ja, seveda, že v navadi je, da že proti koncu ali pa v času izvajanja projekta mi iščemo tudi določene aktivnosti, ki bi bile za naslednji projekt oziroma za nadgradnjo teh projektov, ki so v izvajanju. Torej ste obogatili za savsko turistično ponudbo? Ja, mi se trudimo. In tudi ne samo RCR, ampak tudi preko Zasavske turistične organizacije se trudimo izboljšati oziroma obogatiti. Predvsem pa pripeljati število gostov večje. V nadaljevanju se je odvijala zaključna konferenca projekta Podjetno Zasavje. Regionalni center za razvoj v sodelovanju z zasavskimi občinami in ob sofinanciranju Evropskega sklada za regionalni razvoj 30. septembra zaključuje projekt Podjetno Zasavje, katerega cilj je bil spodbuditi razvoj svežih podjetniških idej, povečati konkurenčnost zasavskega gospodarstva ter razširiti in izboljšati njegovo podporno okolje. Namen projekta je razvijanje in izboljševanje podjetniške kulture v regiji, spodbujanje podjetniških idej, izobraževanje in pomoč podjetjem v nastajanju. V prejšnji oddaji smo že poročali o nadgradnji podjetniške infrastrukture z novimi instrumenti, ki temeljijo na medsebojnem mreženju in širjenju obstoječih poslovnih povezav z novimi subjekti. O doseženih rezultatih pa je spregovorila vodja projekta Staša Baloh Plahutnik. Zdaj ob zaključku operacije Podjetno Zasavje bi nam lahko na kratko predstavili rezultate. Ste zadovoljni z njimi? Ja, prav vsi cilji so bili doseženi. Dosegli smo nadpričakovane rezultate in sicer naj začnem kar s tem, da sta bila izvedena dva javna razpisa na temo najpodjetniške ideje, kamor se je odzvalo kar nekaj prijaviteljev. Potem izvedenih je bilo okrog 35 delavnic, 4 konference in pa udeležilo vseh teh oblik usposabljanj, tako usposabljanj kot individualnih svetovanj, se je udeležilo okrog 700 udeležencev. Kar pomeni, da smo dejansko s posameznimi vsebinami in aktivnostmi dejansko poskušali angažirati vse tiste, ki imajo nekako namero, da vstopijo v podjetništvo, kot tudi pomoč obstoječim obrtnikom in podjetnikom. Namreč teme usposabljanj so bile takšne, da so omogočale, rekla, vso potrebno podporo pri razvoju ideje, pomoči pri pripravi poslovnega načrta, kakor tudi podjetje za podjetje, nekako teme, ki jih rabijo podjetja v rasti, od marketinga do internacionalizacije, do mednarodnega poslovanja, do prava, če želite, tudi individualna svetovanja, kar pomeni, da ravno zaradi tega je bil odziv tudi obstoječih podjetij velik, ker so pač izkoristili to priložnost, ki jim je bila ponujena. No in to priložnost seveda je pa ponudil projekt, ki je bil sofinanciran iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in pa sofinancirale so ga tudi vse tri zasavske občine.
Seveda pa aktivnosti s tem še niso končane. V bistvu imamo poleg teh usposabljanj, imamo v bistvu dva rezultata, ki sta pomembna tudi za naprej. Namreč izdelan je bil poslovni vodnik za Zasavja v štirih jezikih, kjer se predstavljajo vsi, rekla, največji in obstoječi izvozniki, kakor tudi podporno okolje in tudi, rekla, priložnosti, ki bi jih lahko neki investitor imel v Zasavju. To pomeni, da imajo sedaj naša podjetja, ki se vključujejo na tuje trge, nekaj, neko promocijsko gradivo, kaj naša regija predstavlja, kakšne so možnosti tako poslovanja z nami, kot tudi investiranja v Zasavju. No in pa drugi produkt, ki je pa podjetniški portal. To je podjetniški portal, pomeni, da ga bomo v bodoče soustvarjali vsi, to se pravi tako tisti, ki se ukvarjamo s podjetništvom, kot tudi vsi, ki to koristijo. Na tem portalu imamo različne vsebine, ampak ključno je to, da so predstavljena vsa zasavska podjetja, tako SP-ji, obrtniki, tudi večja, mala, večja, srednja in velika podjetja. Predstavljena je ponudba prostorov, predstavljeno je poslovno okolje, ki pač nudi mogoče tudi neke vzpodbude za investiranje v Zasavju in pa predstavljen je tudi, rekla, ta del internacionalizacije, kjer smo na podlagi celotnega projekta vzpostavili en model mreženja med velikimi, malimi in srednjimi podjetji in sicer s ciljem, da so velika podjetja dala na razpolago in pripravljena pomagati tudi novim malim podjetjem pri vstopanju na tuje trge. To se pravi, da so dali na razpolago tako svoje kadre, kot tudi potencijal v tujini. In prepričana sem, da če bomo s temi aktivnostmi nadaljevali in to nameravamo na vseh teh področjih, da bomo lahko čez nekaj let ugotavljali, da je ta projekt dejansko bil začetek ene uspešne zgodbe tudi za Zasavje. Pa je že razlika v predstavitvi, recimo v sliki, ki jo imajo v tujini o nas, o Zasavju nekoč in danes? Ja, glede na to, da vendarle nimamo veliko tujih investitorjev, mislim, da bomo morali še kar nekaj delati na sami promociji regije, na predstavitvi regije. Prvi korak je prav gotovo bil s tem, da smo pripoznali, da je naša regija lahko tudi turistično usmerjena, to se pravi, da smo začeli iskati tiste pozitivne stvari, lepoto narave, naše možnosti in potencijale, recimo tudi novih delovnih mest na tem področju, seveda obstoječa podjetja, ki se vključujejo na mednarodne trge, to so recimo največji izvozniki, že sedaj seveda na nek način predstavljajo regijo, ampak skozi ta gradiva, ki jih bojo sedaj lahko tudi predstavili, seveda bo to ena primerna priložnost, da, rekla, vsak od nas, ki se pojavi na kakršnem koli dogodku, ponese to pozitivno sporočilo o regiji in da seveda postanemo prepoznavni tudi kot neka ali turistična ali pa destinacija, kjer kamor je smiselno prihajati in iskati tudi neke svoje poslovne priložnosti. V soboto je Kinološko društvo Zagorje pripravilo letošnjo finalno tekmo v Agilityju. Vreme je organizatorjem ustreglo in prišlo je precej veliko število lastnikov ter njihovih pasjih prijateljev, ki so bili večinoma iz Slovenije, kar nekaj pa je bilo tudi tekmovalcev iz tujine. O tem, koliko dela je vloženega v pripravo tovrstne prireditve, nam je povedala odgovorna za Agility v Zagorskem kinološkem društvu Urška Mavec. Ja, dela je vloženo ogromno. Zadnji teden so res tiste najintenzivnejše priprave, da pripravimo vse do zadnje podrobnosti. Na sami tekmi sodeluje 36 članov KD Zagorja in so zelo pridni. No. Tako. Koliko pa je prijavljenih psov oziroma koliko lastnikov? Prijavljenih je 176 tekmovalnih parov, mislim, da je tam nekaj čez 120 lastnikov, ki imajo pač poveč psov. Koliko pa je tekmovalcev iz Zagorja? Iz Zagorja nas je bilo 5 tekmovalcev. Zagorsko kinološko društvo je prvič priredilo tovrstno tekmovanje v letu 1994, vedno pa poskrbijo za prijetno vzdušje. Letos so pripravili tudi presenečenje Rolandu Kolenku iz Ljutomera in njegovi psički Emi. Slednja sta na svetovnem prvenstvu v Luksemburgu zaradi sporno prištetih 5 kazenskih točk ostala brez naslova svetovnih prvakov. Zato so se v Zagorju odločili, da jima podelijo častni naslov svetovnih prvakov ter medaljo.
Po odličju na tokratnem tekmovanju pa sta iz Zagorskega društva posegli Urška Mavec svojo psičko, ki sta v kategoriji A1J1 dosegli tretje mesto. V skupnem seštevku pokala Slovenije je v isti kategoriji drugo mesto zasedla Nataša Stanko s svojim malim kosmatincem. O podrobnih rezultatih in o agilityju nasploh pa v eni izmed naših drugih oddaj. V Steklarni Hrastnik od 15. septembra potekajo posodobitvena dela v enoti Special v vrednosti 8 milijonov evrov. Generalni direktor Andrej Božič je o naložbi povedal. To je za nas daleč najpomembnejša investicija, ker smo se jih lotili v zadnjih letih. Gre za prenovo tovarne Special, kjer proizvajamo zelo zahtevne steklenice. Pomeni, da obnavljamo peč, ki bo potem imela večjo kapaciteto. Prilagojena bo za našo zahtevno proizvodno in še boljšo kakovost bomo lahko z njo delali. Porabljamo manj energije, manj bomo imeli emisij v zrače, potem prenavljamo linije za IS, se pravi proizvodno steklenic. In od tega bo ena nova, tri bomo obnovili. Potem dokončujemo avtomatske kontrolne linije, ki nam omogočajo bolj avtomatsko kontrolo kakovosti na koncu. To pomeni, da bodo imeli prvič naši strokovnjaki res opremo zelo primerno za to, da bodo lahko delali še lažje tako visoko kakovost, ki jo naši kupci zahtevajo od nas. Povedal je še, da bo remont trajal najdlje do 3. novembra. Sodeluje preko 300 izvajalcev iz 50 podjetij, pri tem pa so pomembni tudi njihovi zaposleni. V različnih fazah nadzorujejo zunanje sodelavce, sodelujejo pri montaži, prestavitvi in obnovi strojev. Na ta način se spoznavajo z novo opremo, zato bo po mnenju generalnega direktorja tudi zagon lažji. Z novo pečjo, ki naj bi nemoteno delovala 10 do 12 let, bodo lahko povečali kakovost in kapaciteto proizvodnje steklenic. Doslej so na dan proizvedli 120 ton steklenic, po prenovi pa jih bodo lahko proizvedli 140 ton. Slednje bodo iz kakovostnejšega stekla, pri njihovi proizvodnji pa bodo porabili manj energije. Poletje, ki ga skoraj ni bilo, je za nami. Na vrsti je obujanje spominov na poletna doživetja. Tako so se v Zagorski knjižnici v torek, 23. septembra, zbrali številni ljubitelji potopisnih predavanj, da prisluhnejo znani zasavski popotnici, Staši Lepej Bašel, ki se je avgusta 17 dni potepala po Kirgiziji in Uzbekistanu. Z živo besedo in lepimi fotografijami je predstavila delček utripa dveh zanimivih dežel. Po predavanju smo znano popotnico na kratko poklepetali. Pravkar smo prisluhnili potopisnem predavanju o Kirgiziji in Uzbekistanu. Kaj je to, kar je vplivalo na vas, da obiščete ravno te kraje? Težko bi rekla, kaj je vplivalo. Jaz pač rada potujem in rada imam takšne kraje, ki niso tako turistično oblegan, ki so še bolj narava, prvinstvost, všeč mi je Azija, ne, tako da čist naključno je bilo in pač ta država prišla na vrsto. Na splošno na teh vaših potovanjih se kdaj videli nekaj takega, kar bi želeli, da imamo tudi mi? Težko to rečeš, ne? Težko primerjaš tam drugačen svet, kot kar pri nas. Velikrat sem videla, mislim, vidiš take stvari, ko rečeš, aha, se doma nimamo tukaj slabo, oziroma lahko znaš cent, kaj imamo doma, ne? Proti tistmu, koliko ljudje živijo skromno, preprosto, brez materialnih stvari. Tako, v bistvu na slabših razmerah, slabši državni ureditvi, ne? Tako da bolj cenšno to, kar je doma. Ste strastna popotnica, ki pa je vešča tudi pisani besedi. Ali že razmišljate o neki novi knjigi? Jaz vsakem od teh potovanj napišem obširen potopis. Ne. Zdaj v tega potovanja recimo še nisem na sredin, pa imam že okrog 30 strani brez fotografij. Ne. Tako da v bistvu vsako tako potovanje je ena knjiga, ki jo pa drugače naredim v broširani izdaji samo za svoj najožji krog znancov, prijateljev, tisti, ki z mano potujejo. Tako da praktično bi lahko iz tega bilo že enih 15 knjig, sigurno ne. Mogoče pa kdaj? Mogoče, mogoče. Pa se že ve naslednja destinacija? Zdaj trenutno kratkoročno grem naslednji mesec z avto tokrat v Santiago de Compostela.
po eno prijateljico in bom potem z avto, glede na to, da trenutno ne morem, imam težave s koleni, ne morem hoditi, in bom z avto prevozila kraje, ki sem jih pa že veliko krat prehodila, tako da bo to zdaj, to je zdaj ena kratkoročna, za drug let pa ne vem, še, sigurno bo karkoli lepega. Mi se pa že veselimo naslednjih predavanj. Ja, hvala. Da ima tudi Hrastnik bogato kulturno in društveno dejavnost, so se lahko Trboveljčani prepričali v petek, ko se je na parkirišču pred rogatarskim domom v Trboveljah predstavilo 5 hrastniških društev. Program je bil razgiban in primeren tako za mlajše, kot tudi za starejše obiskovalce. Ogledali so si lahko lutkovno predstavo, skeče, nastop pevskega zbora, pihalnega orkestra in mladih glasbenikov, ki delujejo v okviru društva Kut Veter Hrastnik. Okrepčali so se lahko tudi zmagovalnim funštercem letošnjega festivala Funšterc. Dogodek so skupaj organizirali Zveza kulturnih društev Hrastnik, Zveza kulturnih društev Trbovlje in Delavski dom Trbovlje. Več o dogodku pa sekretarka Zveze kulturnih društev Hrastnik. Danes se v Trboveljah dogaja prireditev s kulturo čez hrib. Namen te prireditve je, da približamo kulturo, katero izvajajo in tudi tradicionalno obujajo člani hrastniških kulturnih društev, da vse te naše dejavnosti prikažemo Trboveljčankam in Trboveljčanom. V Hrastniku imamo kar veliko kulturnih društev, 11 vseh skupaj, in naš namen je, da se del dejavnosti, ki jo izvajamo v naši dolini, predstavi tudi čez hrib, kot mi imenujemo to našo prireditev. Danes se bo predstavilo 5 različnih društev, tako da bomo peli, igrali, tudi skeč imamo na programu in upam, da se bodo obiskovalci zabavali in prijetno preživeli čas z našimi kulturnimi društvi. Povprašali smo še po načrtih za naprej. V prihodnosti imamo pa planirano, da je ta prireditev tradicionalna. Letos poteka že 3. leto. Pred lanskim smo bili mi že v Trbovljah. Lansko leto so se v Hrastniku predstavila društva iz Trbovelj. Letos smo spet mi tukaj in imamo v načrtu, da bi se ta dejavnost oziroma tale zadeva s kulturo čez hrib odvijala tradicionalno vsako leto, s tem, da enkrat pridemo mi v Trbovlje, drugič pa spet Trbovlje k nam v Hrastnik in da si nekako izmenjamo naše izkušnje, naše delovanje in pa da se člani društev družijo med seboj in tudi spoznavajo drug drugega in dejavnosti posameznih društev. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVE Center. To je mesto, kjer dobite vse. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Trojčki? Ne, samo eden je. Ampak Eva je trojček, je pa zakon. To pa. V ponedeljek je imel Trboveljski občinski svet zadnjo občinsko sejo v tej zasedbi. Tudi za župana Vilija Trevna je bila to zadnja seja v županski vlogi, saj ni vložil kandidature za naslednji županski mandat. Ob tej priložnosti nam je povedal, s katerimi projekti je bil v času svojega županovanja najbolj zadovoljen. Torej, ponosen sem na vse tisto, kar smo naredili pozitivnega za infrastrukturo, ker smo veliko infrastrukturnih zadev in pa projektov seveda uspešno zaključili, tako kar se tiče samega kanalizacijskega omrežja, kar se tiče vročevodnega omrežja, kar se tiče vodovodnega omrežja, kar se tiče cestnega omrežja in kar se tiče seveda sanacije in odprava posledic plazenja tal. Najbolj sem pa zadovoljen za tisto, kar smo naredili za naše najmlajše, ker smo, kot veste, uredili
gradbeno energetsko sanacijo osnovne šole in vključno stanovnico, gradbeno energetsko sanacijo vrtca Ciciban, opravili vse energetske preglede in pripravili tudi ustrezno dokumentacijo, tako da se bo lahko delo prihodnjega občinskega vodstva na tem področju nemoteno nadaljevalo. Kristjan Dolinšek, vodja oddelka za finance, gospodarstvo in družbene dejavnosti, je podal polletno poročilo o izvrševanju proračuna občine v tem letu. Vili Treven pa o tem, v kakšnem stanju pušča občino po izteku svojega mandata. Ja, mislim, da v zelo dobri finančni kondiciji, saj smo poravnali vse naše obveznosti in seveda, kar se tiče financiranja z proračuna, doslej ni bilo težav. Nismo pustili nikakršnih odprtih zadev za prihodno občinsko oblast, tako kot sem že enkrat povedal, da za mano ne bo treba kidati gnoja. Tako da sem v bistvu zadovoljen z svojim mandatom, predvsem v tistem delu, katerega projekti so bili sfinancirani iz občinskega proračuna, seveda manj pa v zadnjih dveh letih iz skupnih projektov, ki naj bi financirali tudi iz področja energetike. Te zadeve se prelagajo po spremembi zakona o zapiranju RTH na leto 2016, na leta 2016-2018 in upam, da jih bodo v celoti uresničili, tako kot smo jih tudi seveda skupno načrtovali. Magister Jože Jurša iz Ministrstva za kmetijstvo in okolje je svetnikom predstavil podrobnejši program ukrepov iz odloka o načrtu za kakovost zraka na območju Zasavja. Za te ukrepe je potrebno zagotoviti nekaj več kot 28 milijonov evrov. Od tega bodo zasavske občine prispevale nekaj več kot 3 milijone, 18 milijonov država, 7 milijonov pa drugi subjekti, kot so koncesionarji, izvajalci javnih služb, subjekti javnega sektorja in gospodinstva. Sredstva strani države se bodo zagotovila v okviru podnebnega sklada in kohezijskih sredstev 2014-2020. Občina Trbovlje je objavila javni razpis za dodelitev občinskih štipendij v študijskem letu 2014-2015. Razpisanih je 12 štipendij za obdobje enega leta, med njimi tudi dve za osebe s posebnimi potrebami. Štipendije so namenjene študentom iz Trbovelj, ki redno študirajo na dodiplomskih študijskih programih z javno veljavnostjo. Kandidati morajo vlogo za štipendijo skupaj z vsemi prilogami ter s priporočeno pošiljko poslati v zaprti ovojnici z oznako vloga za štipendijo ne odpiraj in sicer na naslov Občina Trbovlje, Mestni trg 4, 1420 Trbovlje. Vloge bodo sprejemali do 15. oktobra. Skozi megličasto jutro, ki se je kmalo spreobrnilo v lep sončen dan, smo se v sredo 24. septembra odpravili v okolico Litije, kjer smo obiskali zanimiv tabor. Zavod za kulturo, mladino in šport Litija, enota Mladinski center Litija, namreč od 20. do 28. septembra gosti prvi mednarodni trening mladinskih delavcev in mladinskih voditeljev v idiličnem naravnem okolju blizu Litije. Trening poteka v sodelovanju z izkušenimi partnerji iz Hrvaške, Malte in Romunije. Udeleženci se urijo v osnovanju svojega mladinskega dela na konceptu trajnostnega razvoja prek različnih delavnic, celo prek inovativne in vse popularnejše aboriginske metode projektnega načrtovanja. O dogodku nam je nekaj več povedal vodja treninga Aljaž Zupan iz Mladinskega centra Litija. Tukaj v okolici Litije poteka prvi mednarodni, da rečem, trening mladinskih delavcev in voditeljev. No, zakaj pravzaprav gre? Gre za program v okviru razpisa Erasmus Plus. Ta razpis Erasmus Plus je nadomestil prejšnji program Mladi v akciji. Gre za evropski program, ki ponuja sredstva za delo na področju mladine. Tudi širše, vendar pri nas smo skoncentrirani na področju mladine. Gre za to, da se mladinski delavci iz različnih držav zberejo na enem mestu, pogovorijo o praksah, katero uporabljajo pri vsakdanjem delu, se naučijo kaj novega in s tem nadgradijo vsakdanjo prakso. V okviru tega programa se posebej pogovarjamo o pomenu trajnosti v mladinskem delu. In koliko trenerjev trenutno dela, recimo na današnjih delavnicah? Na današnjih delavnicah sta prisotna dva trenerja. V celem tednu pa bo prisotnih 6 trenerjev, ki bo usposabljala 20 mladinskih delavcev iz 4 različnih držav. In kje bodo potem uporabili ta svoja znanja?
S tem treningom želimo narediti znanje uporabno na vsakdanji ravni. Se pravi, izvesti delavnice, ki so potem aplikativne na dnevno vsakdanjo raven mladinskih delavcev. Gre predvsem za to, kako komunicirati z mladimi, kako motivirati mlade, kako učinkovito in dobro načrtovati projekte, kako se trajnostno obnašati do okolja, in tudi kako v bistvu trajnostno gledati nas na podjetništvo. Torej nekako tak sklop štirih glavnih odnosov do trajnosti, torej odnosa do okolja, odnosa do podjetništva, odnosa do mladih in pa tudi odnosa mladinskih delavcev do samega sebe v smislu preprečevanja izgorevanja mladinskih delavcev. Imate pa na leto več delavnic, mislim, v Sloveniji? Ja, ta program v Sloveniji letno podpre precej veliko število projektov. Točne številke ne vem, mislim, da če rečem tam 100 do 150, da se ne bom zmotil veliko. In koliko imate trenutno udeležencev? Udeležencev je 20, prihajajo iz Malte, Romunije, Slovenije in pa Hrvaške. In kako jim je všeč tukaj v naravi? Kraj mi je zelo všeč, edini problem je mogoče morda malo prenizke temperature. Drugače pa so navdušeni nad okolico, predvsem recimo partnerji, ki prihajajo iz Malte, niso vajeni tako veliko zelenja, niso vajeni gozdov, tako da to za njih definitivno je nova izkušnja, tudi že, predvsem ko pridejo sem, je že nek vtis popolnoma drugačen od tistega, ki so ga vajeni pri svojem vsakdanjem delu. Tako da lahko upamo, da pridejo spet? Upamo, da pridemo spet, s partnerji gradimo dolgoročne sodelovanje, recimo partnerji iz Malte so tukaj že tretjič. Ko se iz Hrastnika zapeljete po Savski soteski proti Zidanem mostu, naletite na smerokaz z napisom Šavna peč. Po kratkem vzponu skozi gozd se znajdete na sončni planoti, posuti številnimi kozovci ter slikovitimi njivami in travniki. Za zadnjim ovinkom je majhno križišče z zanimivim zidanim kužnim znamenjem iz 17. stoletja, ki ga umetnosti in zgodovinarji proglašajo za enega najlepših pri nas. Označevalo naj bi križišče vaških cest. Znamenje je bogato okrašeno z angelskimi glavami, v osmih nišah so kipci Marije, Jezusa in šestih svetnikov. V vasi je rojen znan slovenski filolog, humanist in prevajalec antičnih del Anton Sore. V središču vasi je njegov doprsni kip iz brona, ki ga je izdelal kipar Viktor Plestenjak, obeležje z obliko amfiteatra pa je zasnoval arhitekt Ivan Mavrovič. V bližini spomenika sta prenovljena kašča in kapelica. Šavna peč je po vsej verjetnosti ime dobila po pečinah, ki so nad vasjo. Pred vojno se imenovala Savna peč, torej pečina ob Savi. Vas je od Hrastnika oddaljena okoli 4 km, kar ni veliko, je pa skrita v strmini, tako da se je iz doline ne vidi. Domačini se včasih šalijo, da je to ravnina v breg prislonjena. V ponedeljek je lokalni odbor stranke Mira Cerarja v Trbovljah sklical novinarsko konferenco, na kateri so predstavili svoj program in kandidatno listo za občinski svet. Kandidat za župana Tadej Špitaler je o tem povedal. Kandidatna lista SMC stranke Mira Cerarja v Trbovljah je zelo kvalitetna, poudarek smo dali na kvaliteti in na kvantiteti, tako da kar polovica članov na kandidatni listi prihaja iz različnih vej gospodarstva, druga polovica pa so strokovnjaki na področju prava, financ in tudi črpanja evropskih sredstev. In katere so ključne točke vašega programa? Ključne točke našega programa so vsekakor gospodarstvo, se pravi zagon lokalnega gospodarstva, to pomeni tako mikro, mala in srednja podjetja in pa seveda vse napore bomo vložili tudi v ohranitev trenutno aktivnih delovnih mest. Tukaj imam predvsem v mislih Termoelektrarno Trbovlje in Rudnik Trbovlje Hrastnik. Zavzemali se bodo tudi za učinkovitejše delovanje občinske uprave, transparentnost občinskih investicij in boljše črpanje evropskih ter nepovratnih državnih sredstev. Posebno pozornost bodo namenili povezovanju in podpori društev ter iniciativnih skupin, ki delujejo v dobrobit Trbovelj.
Tudi lokalni odbor stranke Mira Cerarja v Ivančni Gorici je imel novinarsko konferenco, na kateri se je predstavil njihov kandidat za župana občine Ivančna Gorica Jurij Kos s svojim programom. V njem med drugim poudarja, da se bo zauzemal za konkurenčnost na področju podjetništva, trudil se bo za več izobraževalnih vsebin za mlade ter transparentno delovanje občine. Za danes je bilo to vse. Pridružite se nam spet prihodnji teden. Nasvidenje.